Mlada Gorenka je z nami, Jerca Lunar, lepo zdrav. Živja. Jerca, mlada pevka si, kako zašla v glasbo? V bistvu pojem že vse od otroštva, zdaj zadnje dve leti se pa nekako malo bolj ukvarjam z glasbo, snemam kavarje, jih objavljam na YouTube in tako naprej. In s tem sem pol tudi v bistvu preko socialnih omrežij spoznala Žiga Šramla, ki me je popelal do Aleksa Volaska in tako je pač nastala pol prva pesem, Ker odhajaš. Študiraš germanistiko, jo kaj povezuješ z glasbo? Zaenkrat še ne, no, mislim, zdaj edin kakšne kavarje doma, da pojem si s klavirjem zraven igram in pač pojem nemške pesmi, da bi pa prav razmišljala, da bi izdala, ne vem, kakšno nemško glasbo ali pa kaj taga, pa zaenkrat še ni v planu. Mogoče pa kdaj. Potem boš rekla, špriz do dojč. Ja. Sedaj si na radijskih valovih skladbo v slovenščini naslovljeno, Ker odhajaš. Je to pesem je. O razhajanju ali prihajanju? To je pesem o razhajanju, v bistvu govori o tem, kako v bistvu najprej fant ujame žensko in mislim ujame žensko, pač sta skupaj, sta zaljubljena, živita življenje, pač zaljubljeno, potem pa kar naenkrat on začne stran od nje odhajati in mu ni nekako več do nje in potem se ona sprašuje, zakaj ne more biti ljubljena, zakaj ne more obdržati njega ob sebi. V glavnem je pesem o razhodu, ja. Ki si je dodala tudi video podobo? Tako je, video spot pa posnela z Matjažem Kosmačem, oziroma on mi ga je posnel, v Tržiču sva snemala v eni stari predelnici, zapuščeni, tako da je imel tak pridih, v bistvu ti zapuščenosti, no, tako kot tudi sama pesem govori. Jerca, to je tvoja prva skladba, kako razmišljaš naprej? V bistvu se že dogovarjam za nastanek nove pesmi, zaenkrat je plan tudi, da narediva skupaj z Aleksom, Volaskom, tako da že pridno ustvarjava in upam, da tudi čim prej izide. Poslušalci ti lahko sledijo na tvojem Facebook in Instagram profilu, mi bova sedaj skladbo spustila tudi v eter, zato, Jerca, ne odhajaj. Ja, hvala lepa vam. Ker odhajaš, le zdaj.
in zapušča.